Dobrodošli v prvi e-lekciji, kjer bomo spoznali vzroke in posledice podnebnih sprememb in s tem tudi vzroke za podnebne migracije. Pa začnimo s pogledom iz vesolja, na tole našo modro frnikulo. Zemlja je od blizu in od daleč edini planet, na katerem se je razvilo življenje. Zakaj ravno na Zemlji? Obilna količina vode v tekočem stanju je eden ključnih dejavnikov za razvoj življenja. Poleg tega prisotnost nekaterih kemičnih elementov, kot so ogljik, kisik in dušik, in ravno prava temperatura. Prvi dejavnik, ki vpliva na temperaturo površja planeta, je njegova oddaljenost od Sonca, drugi pa je tako imenovani pojav tople grede. Zemljino ozračje ali atmosfera vsebuje toplogredne pline, ki imajo zmožnost, da prestrežejo del toplote, ki jo oddaja Zemlja, in preprečujejo, da bi ta šla nazaj v vesolje. Čim večja je koncentracija toplogrednih plinov v ozračju, tem več toplote je ujete v zemeljskem podnebnem sistemu. Po domače lahko rečemo, da na Zemlji živimo kot zaščiteni kot solate v topli gredi. Zaščitna folija prepušča sončne žarke, ki segrevajo notranjost tople grede, ponoči pa toploto zadržuje in ne pusti, da bi se temperatura preveč znižala. Vlogo folije na planetarni ravni odigrajo toplogredni plini v atmosferi. Zaradi učinka tople grede je naš planet dovolj topel za življenje, saj je povprečna temperatura na površju Zemlje okrog 15 stopinj Celzija in je taka že od konca zadnje ledene dobe pred približno 10.000 leti. V tem prijetnem in stabilnem podnebju se je že razvila človeška civilizacija. Brez atmosfere bi bila Zemlja namreč pust planet s povprečno temperaturo površja le okrog -18 stopinj Celzija. Vse je bilo lepo in krasno, dokler ni človek od začetka industrijske revolucije in še posebej od sredine 20. stoletja dalje z velikimi izpusti toplogrednih plinov povzročil hitrega in močnega povečanja vsebnosti toplogrednih plinov v ozračju. S tem je močno posegel v sestavo zemljinega ozračja, okrepil naravni toplogredni učinek in povzročil povišanje temperature, ki mu pravimo globalno segrevanje in ki povzroča podnebne spremembe. Zemljo smo vrgli iz ravnovesja. Spreminjanje temperature za naš planet ni nekaj novega. Podnebje se v 4,5 milijarde let dolgi zemljini zgodovini vedno spreminjalo in spremembe temperature so šle vedno z roko v roki s spreminjajočo se atmosfersko koncentracijo toplogrednih plinov, predvsem ogljikovega dioksida. V zadnjem stoletju, ki je v zemljini zgodovini samo kratek trenutek, pa se je koncentracija CO2 hitro in močno povečala, kot še nikoli v več 100.000-letni zgodovini planeta. Poleg vsebnosti in hitrosti je ta sprememba vsebnosti CO2 posebna še na en način. Spremembe v preteklosti so bile posledica naravnih pojavov, kot so sprememba zemeljske orbite glede na položaj Sonca, veliki izbruhi vulkanov in trki z meteoriti. Ta sprememba pa je posledica dejavnosti ene same, zelo dominantne vrste, človeka. Ogljikov dioksid je najpomembnejši toplogredni plin, ki je posledica človekovih dejavnosti in se sprošča pri kurjenju fosilnih goriv, premoga, nafte in zemeljskega plina. Dejavnosti, ki povzročajo njegove največje izpuste, so pridobivanje električne in toplotne energije, promet in industrijski procesi. Pomembna toplogredna plina pa sta še metan, ki v največji meri nastaja v živinoreji, in didušikov oksid, ki prav tako nastaja v kmetijstvu, predvsem zaradi uporabe kemičnih sredstev in ravnanja z gnojem. Tudi koncentracije metana in didušikovega oksida v ozračju sta se v zadnjem stoletju skokovito povečali. Povečanje koncentracije toplogrednih plinov pa človek ne povzroča samo z velikimi izpusti, ampak tudi z uničevanjem naravnih sistemov, predvsem gozdov, ki so največji ponori. To pomeni, da srkajo ogljikov dioksid iz ozračja. Na svetu vsakih 6 sekund uničimo za eno nogometno igrišče gozdov. Kam nas je zdaj vse to pripeljalo? Povprečna temperatura ozračja se je glede na predindustrijsko obdobje povišala že za 1,2 stopinji. 1,2 stopinji se sliši zelo malo. To je tako majhna sprememba v temperaturi, da jo z našimi čutili komaj zaznamo. Ampak hkrati pa je 1,2 stopinje nevarno blizu vrednosti 1,5 stopinje, ki je meja globalnega segrevanja, ki je po znanstvenih ocenah ne smemo preseči, če želimo preprečiti katastrofalne posledice podnebnih sprememb.
In tej vrednosti se zdaj z veliko hitrostjo približujemo. S tem v zvezi pogosto slišimo, da moramo narediti vse, da rešimo naš planet. Takoj na začetku si nalimo čistega vina. Planet se požvižga na to, kaj bomo naredili mi. Planet je v vsej svoji dolgi zgodovini in bo tudi v prihodnje našel načine, da vzpostavi ravnotežno stanje in bo obstajal še naprej. Ali bo človeška civilizacija na njem, ali pa ne bo več, je planetu čisto vseeno. Zato je bolj točno, če rečemo, da z reševanjem podnebne krize rešujemo pogoje za preživetje naše civilizacije in vseh živih bitij, s katerim si delimo planet in so v tej zgodbi kolateralne žrtve. Svetovne regije se zaradi svojih geografskih značilnosti ne segrevajo enako hitro. Evropa se na primer segreva hitreje od svetovnega povprečja in se je na primer v zadnjih 30 letih segrela dvakrat bolj od svetovnega povprečja, temperature pa so se na stari celini dvignile za več kot na kateri drugi celini na svetu. Zaradi segrevanja ozračja se povsod na Zemlji spreminja podnebje in posledice jasno vidimo že tudi v našem okolju. Povsod po svetu se tali led. Talijo se alpski ledeniki, zmanjšuje se površina arktičnega morskega ledu in zemeljskih ledenih pokrovov na Grenlandiji in Antarktiki. V polarnih območjih se odmrzuje permafrost. Izginjanje ledu in manj snega pomeni veliko nevarnost za oskrbo z vodo za milijone ljudi in za razpoložljivost vode za kmetijstvo. Predstavlja tudi zelo nevarno pozitivno povratno zanko, ki še pospešuje podnebne spremembe. Manj belih ledenih in snežnih površin in sproščanje toplogrednega plina metana pri odmrzovanju permafrosta sta zelo močni pozitivni povratni zanki, ki še pospešujeta globalno segrevanje. Takšne pozitivne povratne zanke so ena največjih nevarnosti pri odlašanju ukrepanja za zmanjšanje emisij toplogrednih plinov. Ne znamo namreč napovedati, kdaj bodo dosežene tako imenovane točke obrata ali po angleško tipping points, ko se bodo podnebne spremembe same poganjale, pa tudi če človeštvo ne bo izpustilo niti molekule toplogrednih plinov več. Zaradi taljenja ledu in raztezanja vode se segrevajo oceani in se dviguje gladina svetovnih morij. Zato narašča tveganje poplavljanja obalnih območij. Dvig morske gladine ogroža okrog 300 milijonov ljudi, ki živijo na otokih in v obalnih območjih. Na obalah oceanov imamo velemesta kot so New York, Šanghaj, Hong Kong, Osaka, Miami, Haag, Rio de Janeiro. V zadnjem stoletju se je gladina svetovnih morij dvignila za približno 20 centimetrov. Dvig gladine morij naj bi se v prihodnosti pospeševal in naj bi se zaradi nakopičene toplote v oceanih nadaljeval še več stoletij, ne glede na izpuste, ki jih bomo ali pa jih ne bomo povzročili. V oceanih se poleg dviga gladine dogaja še ena pomembna sprememba. Pri raztapljanju ogljikovega dioksida v morski vodi nastaja ogljikova kislina in oceani postajajo vse bolj kisli. V zadnjih 200 letih so svetovna morja postala že za 30% bolj kisla. Ta sprememba morskemu življenju, ki se je razvilo v milijonih let stabilnega pH, ne daje zadosti časa za prilagajanje in je uničujoča za morsko biotsko raznovrstnost. Vstopili smo v 6. množično izumrtje vrst. To je največje izumiranje vrst od časa dinozavrov in prvo, ki ga je povzročil človek. Od leta 1970 smo izgubili 69% populacij ptic, sesalcev, rib, plazilcev in dvoživk. V Evropi je najbolj očitna posledica podnebnih sprememb povečanje intenzivnosti in pogostosti ekstremnih vremenskih dogodkov, kot so vročinski valovi, poplave, suše in neurja. Poletna vročina ogroža zdravje, pri občutljivih skupinah prebivalcev pa povečuje smrtnost. Suša postaja globalno ena najhujših naravnih nesreč, ki vpliva na prehransko varnost in postaja stalna spremljevalka kmetijske pridelave in zmanjšuje kvaliteto in količino pridelka. Poletje za poletjem se po vsem svetu povečujejo pogostost in razsežnost gozdnih požarov. Vse to vpliva na našo oskrbo s hrano. Zadnje 17. poročilo o svetovnem indeksu lakote opozarja, da lakota ogroža kar 44 držav in da globalnega napredka v boju proti lakoti v zadnjih letih večinoma ni bilo.
Smo na pragu resne prehranske krize. In ne nazadnje, spremembe v naravnem okolju, kot so dvig morske gladine, dolgotrajne suše in pomanjkanje vode, ter čedalje pogostejši ekstremni vremenski dogodki, bodo postali glavni razlog za migracije po vsem svetu. Na številnih območjih se bodo poslabšale razmere za kmetijstvo in zanesljivost preskrbe s hrano in vodo. Ekstremni vremenski dogodki bodo ogrožali varnost ljudi in premoženja. Zato bodo ljudje prisiljeni zapustiti svoje domove in se seliti. Število mednarodnih podnebnih beguncev bo po napovedih močno naraslo že do sredine stoletja. Po poročilu Svetovne banke naj bi bilo do leta 2050 zaradi posledic okoljskih in podnebnih sprememb razseljenih več kot 200 milijonov ljudi. Kar smo videli, ni podoba sveta, kakršnega si želimo, da ga doživijo naši otroci. Živimo v prelomnem času. Človeštvo je kot jata pingvinov na ledeni ploskvi, ki se počasi topi pod njihovimi nogami. Vendar pa prihodnje podnebne spremembe niso usoda človeške civilizacije, ampak so še vedno naša izbira. Vse je odvisno od tega, kako se bo razvijala naša družba in kako uspešni bomo pri omejevanju izpustov toplogrednih plinov od sredine tega stoletja. Zaskrbljenost v zvezi s prihodnjimi podnebnimi spremembami je upravičena, vendar nas ne sme ohromiti. Zdaj je pomembno, da poslušamo znanost. In znanost pravi, da je omejitev globalnega segrevanja na 1,5 stopinje nad predindustrijskim obdobjem še vedno možna, a da je potrebno ukrepati takoj. Prepoloviti emisije do 2035 in postati podnebno nevtralna družba do 2050. To eksistenčno krizo lahko rešimo samo skupaj. Predvsem pa so na potezi tisti, ki so na položaju moči.